Pozdravljeni učenci. Pozdravljeni učiteljica. Začeli uro prav na poseben način. Zaigrala nam bosta Žanet in Žiga. Krasni sprostitvi sem vam pripravila nekaj oziroma kar precej zahtevnejših nalog. Seveda lahko kaj sprašujete vmes, zelo bi bila pa vesela, če bi jih reševali čim bolj samostojno. Gospod Kljica, vas lahko nekaj vprašam? Seveda. A imam prav, da je to razcepna enačba? Torej, razstavim za izraz vijetovim pravilom ter dobim dve možnosti. Ter tako dve rešitvi sa enačba druge stopnje. Seveda, super si to ugotovil in zelo dobro, da si uporabil vijetovo pravilo. Učiteljica, meni zvezka zmanjkala. Učiteljica, grem lahko na WC. Mene tudi lula, tako grem lahko še jaz. Ampak lahko rečete, da neha, si? Učiteljica, koliko je še do konca ure? Noče se razstajemo svi, v srci me ostaju drugovi. Zadnju ću suzu za tebe, ti se priseti bar nekad na mene. Da bežimo i lutamo, na zadnje dva časa da svratimo, da se setimo kako je bilo pre. Noća se rastajemo svi, u srcima ostaju drugovi. Zadnju ću suzu za tebe, ti se priseti bar nekad na mene. Da bežimo i lutamo, na zadnja dva časa da svratimo, da se setimo kako je bilo pre. Nasvidenje, otroci. Yes! Vas ja nazdravljam, ova pesma je za nas. Da bežimo i lutamo, na zadnja dva časa da svratimo.